Živel sem Gašper, na moji desni je Marko, na moji levi pa Purki. Najbolj neorgazmično. Purki. to bo direkt to bo. Živel sem Gašper, na moji desni je Marko, na moji levi pa Purki. Kdo si ti pikac v modrem pulaverju? Živel sem Purki. To je to! Zvisno. To je to! Živel sem Purki. A že snemaš? Ne še. Okej, dajmo še en test, ne vem reč. Neki. Mislim se. Predstav se. To je ful... Predstav se. Me zanima, kako se predstaviš. Odvisno komu. Ema, ki te ne pozna. Živel, jaz sem Andraž. Jaz sem Andraž. Oh, moj bog. Legendarno. Ne vem, prihajam iz Šmarja pri Grosuplju, ne vem. Pač, ne. Ne veš. Ne veš, če prihajaš. Ne veš, kje točno prihajaš. Ne, v bistvu, kar vsak mu hočem povedati, tako ono, Grosuplje, ne, Janša, ja, ne, nekaj volijo, jaz ga ne več. Te material delaš? Ne. Okay. Sem tako, ful, s ponosom rad povem, da bomo zdaj šele drugi mandat ima SDS župan. Zakaj? Ko vsi mislijo tako, da je Janša Grosuplje pa Janša SDS, da so vsi iz Grosuplja za Janša, pa niso. To škripa, kaj spičijo. Ja, dej, za mene se. A ti dam drug sto? Ja, se bom, sem dej vdoben za hrbet, kaj bi. Ja. Kaj pa glede kajenja? Ne bomo kadili tle. Čak, tvoja teta, ki je pošla v politiko in ni bila izvoljena. Zapravo ni več v politike, je še vedno v stranki. Pač, ja, še vedno je v občinskem svetu. Zdaj so dobil SD, je dobil dva mandata, ora je pač ena izmed teh dveh vsi. Aha. Ja. In ka, pa je, mislim, a je dober politik ali je kar nek bullshit? Ba je, pač oni, pri nas, ki je v Grosuplju lokalni TV, ki prenašajo vse občinske sreje. Sam nekaj, a ti imaš lokalni TV, ki se nareče Grosuplje TV slučajno? Moje, ja. O moj bog, stari. Ne vem. Kaj Grosuplje ima svoja televizija? Ja. Kupas pa je. Pa Grosuplju je po moje kakšnih 10,000 te zihar folka samo v Grosuplju, no. Kako prepričaš ti advertiserje, da oglašujejo? Ja. Ne, imeli so kabelsko, Grosuplje ima kabelsko že ful let. In pol so takrat, ne vem, 5 let nazaj ali pa še več, 10 let nazaj so hoteli, da bi do Šmarja potegnili. Ni to isti kraj. In 4 kilometre je vmes, mislim, če se furaš z avtom je 4 kilometre, recimo 2-3 kilometre je njiv, ne, vmes. In kmetje niso pustili, da bi pač kopali, oziroma premal folka je hotel med kabelsko, oziroma. To imaš te idiotske, saj pri nas so te ortokatoliki, ki... A ti nisi veren? Pa če sem po svoje veren. Kaj to pomeni po svoje? Imaš svojega Jezusa, ki je gen. Kaj to pomeni? A ti si spiritualen, slučajno? Ne, pač ne vem, jaz sem bil vzgojen in rojen v krščanstvu, ampak... Tudi nisi znal brat pa pisati, tudi tak si se rodil, a ne? Čak, še enkrat, sorry. A si veren, Purki? Bistvo ja. Ja, okej, okay, v kaj... Čak, če si je mogel reči tu bistvo. Ja, nisem prav po po katoliški religiji, ampak sem po neki svoji religiji. Džihadist, krišćanski. Ne, pač neka svoja prepričanja imam, da pač je en gor, ki... Mislim, v bistvu ni ga gor, ampak pač je neki, ki... V bistvu ne verjamem v nač, no, ampak... Ja, v bistvu jebeš. V bistvu, da ve... Ne, v bistvu tako, zdaj, ko sem imam po mislu bolj, no, ampak je... To... Res, eno minuto si ravno, da si ravno ateista, me zvi pa. Tek, jaz sem ravno enega gore, ne verjamem, čakaj, nisem veren. Sorry, tega sem mi se sul cel life, v kjer ga sem veril. Pač jaz ne verjamem v te stvari, to so pač zgodbice. Jo, kaj pa on samo neko višjo silo verjame, jaz ga razumem. Tako nekak, ja. Kao energije. Tako nekak, ja. Okej. Okay. Recimo, ne vem, pač... Kofein. Vsa ta svetišča in že odprej od Rimljanov pa od drugih vernikov in ljudi, a ne, so bile postavljene na določenih točkah, ki so bile... Pozicijske, ne vem. Pozicijske, pa recimo energetsko bogate, no. Kaj, oh, sorry, kakšno energijo? V energijo, evo, to je ena, evo, ko si prej vprašal, kaj verjamem. Okay. Verjamem v ne vem, kako ni to poimenujem, da se na to smejala, okay. V neko energijo.
Se pravi... Ne, sam ne uporabljati izraza, energija je potencial za dela, ne? Ne moreš jo... Kozmična, neko valovanje... Ne, flat kozmična energija. A zdaj govorimo v fiziki, o tem, kar misliš, da čutiš. To si dobro povedal, ja. Neka energija ni neko blag... Hvala, res. Ne, une scene, a veš, v to v izi verjamem. A veš, kaj imaš tam v Prekmorju, imaš neko jezero, tam primorsko, odmorske sobo... Bioenergijo v bistvu verjameš. To, te stvari verjamem, ja. Sam veš, da ni nobene podlage znanstvene za to. Lej, jaz ti lahko povem, jaz sem imel zlomljen gležen. To so te pričevanja, ne zdravnikov. Ne. Zlomljen gležen, ne vem, pol leta, en let je že minil. A si šel zdravnika? Sem šel, ja. Okay. Zdravnik je potrdil tvojo tezo. Ne ima zlomljen gležen. Lej, operacijo sem imel vse gor dol. O, so ti v bistvu zdravniki popravili gležen. So mi popravili gležen in zdaj nimam več na levi nogi platfusa. Na desni domam pa še. Pa si še desno zlomil. Ja, ful dober. Hočem povedati to, da mi je ta bioenergetičarka, ne, mi je razdrmala gležen. Se pravi, jaz sem bil tam, med načeloma nič ni bolj gležen, pa v tem, kaj je ona delala ne vem kaj, kar itak mi žiš. Valjda, če smel poškodovan gležen, pa te ga je drmala. Ampak, ko ti da nekdo takole roke in ti začne... Čutiš, ne vem, mravljince in... Zato, ker si sam predstavljaš, isti efekt je, če daj probaš, če ti kdo presenet, recimo, pa bi te po nogi, sam nakazal bi, da bi te po nogi udaril, začutaš malo tist, kaj te, a veš. Lej, pa jaz načeloma nisem vedel, kaj ona dela tam. Jaz sem vem, da... Se nač ni delal, se nekaj zavedat. Roke, lej, ne verjameš v to, ampak to je ful taka če stvar. Ni zna... Lej, sorry, ampak... A se tebi ne zdi, da bi se bioenergetiki, če bi že obstajali, bi tvorili neko super raso ali pa nekaj bi naredili, ja. Dokazali bi lahko, pa vsakmo bi to naredili, ker bi človeka dal po magnetno, bi un delo tisim bi po magnetno videli, da se nekaj spreminja. Tega ni. Noben mu ni uspel dokazati. Nič nekaj je bilo, no, okay, nekaj je bilo, če mi iz nule. Še Randy ponuja milijon. Milijon ponuja. Milijon, če kdo dokaže nadnaravno. 35 let. Pa noben mu ni ratar. Dobar, no. Pol sem bil recimo tudi na... Idealno, pusti bo. Na tej, kako se ti mu, oni rečejo zvočna kopel. To je uno, ki ima uno ogromne gonge in pol on nabija z unimi in to, ne. In preko zvonka mi je tudi razfukal gležen. Razfukal pomeni, da sem jaz čutil... Te, ki se je, okay. Bom rekel, te zvočni pač valovi, ki so še... A zdaj zron zvočnika stav? Ja. A pa woofer, ja. Ti je razfugal gležen, ker je ista zdaj. Ja. Identična. Ja, se pravim, tudi ta... A je bila zaplačat? Ja. Okej. Okay. Ja. Ta drugič, ko sem šel zaplačat, ni bilo nič. Ne bi tudi gležne van vrgal. Prvič, ko sem šel za džabe, mi je bilo uno, wow. Spet se mi nekaj dogaja v moji nogi. Ta drugič ni bilo nič. Wow. No, ampak... Zvok, ne, lahko človek postvari vse frekvence. Frekvenca je pač frekvenca, ne more, od gonga ni nič drugačno, kakor tisto, ki zvočnik dela. Ja. Zapravo, če greš v diska... Drugič, da je 15 evrov za cirkus, karto, pa se greš tam gležne razfukati. 15 evrov je karta za cirkus. No, a ni nekaj. Šumi rečemo na zastovne spravo. Ali? Se pozna, a veš. Se pozna, mislim. Da, umetno gužvo. Veš, da umetno gužvo. Ja, da mu povem. To je zanič razlago, ja. Kaj pa je, Purki povek, umetno gužvo? Kaj? Povej, kaj je umetna gužva. Ne vidi se, kaj delaš, ko smo audio. Kaj je umetna gužva? Ne vem, kaj je umetna gužva. A nisi rekel, da je razlagal prej? Ne, on je razlagal nekaj drugega, to sem mislil. Ja, umetna gužva je razlagal. A nisi čul tega? No, da povej, ne vem kaj. A ja, ne, da mor, ko to bomo šli po materijal, ampak sem mislil, kak si ti predstavljaš umetna gužva. Ja, da si tam, pa se te ne opasi. Ne vem. Kjer eksistenčna kriza. Okej, zdaj si... Sam povedal, kak se ti počutiš, da si pa te vedno opazi. Spok ni imel vezi. Spok ne vem, kaj je umetna gužva. Kaj je umetna gužva? Točno to, kar izraz pove. Recimo... Da so ljudje nekje, da je ful dost gužbe nekje, ampak je vse fejk. Nisem tam zato, kaj dejaz, kaj je bilo tako poprašvanje pa eventa, ampak sem tam zato, kaj je nekdo plažil, da sem tam. Ja. Oziroma, tako bi ti rekel, kaj si sam tam pa te vedno opaži. Se pravi, eksistenca. A zato ti je bloskat naredi, kaj, da je bila to prva teza, ki si se izpomnil. Ne, pa če sem... Daj si šel na zadnje ven žurat. Pa ne sam. Ma tudi sam, vsem ne, daj. Pa vsem nisem hodil, sem hodil tudi sam, ne včasih, ja.
Ampak, ne vem, zdaj že kar nekaj cajta, ne vem, košen mesec, dva, tri, štiri. Kaj pa, ček sem nekaj, kaj si hodil sam, dejansko sam hodil ven? Te, mislim... Ja, pa se zakaj ne bi šel si? Ne, ne da sem hodil sam, ampak bili smo, ne vem, še kakšen kolega je bil zraven, pa so šli oni, da, jaz sem bil sam tam. Ker mi je bilo cool, ker se veš... Jaz se strinjam. Ker vse smo že kdaj bili tako, ker jaz pač, moj problem je to, da ne morem iti dam. In sem pač tam, ker mi je... To smo opazili. Ja. Bolano ovna množica in lej, ne vem, zakaj. Ne, ne vem, pač predpostiš se muski, kar, ne lej, Gašper, kar si tega tiče, ne deli so nori. Sva čist kontra, recimo, vse si že opazil, pač, ne vem, pač meni je, ker si nekje na žuru, pač načeloma ni važen, kakšna muska je, mislim, je, ampak ni, no, je, sem, da ti je cool razpoloženje in jaz sem lahko tam. Se strinjam. In to pa lahko v cirku hod, pizda. Ne vem, pač kar se tam tiče, mi je ne zdaj... Ne pa ne zdaj cirka, no smišen. No, pa cool je muska, no. Ja, važno, kako se ti, kako se ti zdi v diskaču? Kaj greš ti, ja, plesat, ali greš pecat, ali kaj ti je primaren namen v diskaču? Primaren mi je, da se imam fajn. Sem že fajn, ne glede na... A kaj žutuješ, ja. Bejbe? A ste en izmed unih creepy modelov, ki jih šlateš? Tega... Tukaj je bilo priznanje globoko. Ne, da sem reč, da smo to že prerasli. To je bilo, ne vem, mogoče kdaj v srednji šoli, kakšen let mogoče. Ono, ne vem, veš, ko se slučajno butneš, pa imaš roke slučajno tukaj. Ja. Le, kar si obe roke pokazal. Ja, pač greš mim. Slučajno imaš obe ob strani, zagrabiš dve renke. Ne. Gužvaš se mim do WC-ja in imaš roke ob telesu, par svoje, pač stegnane in jih imaš slučajno tam višini njene riti. Klemo dam prav to, če se bi obdrganila, zakaj ne bi imel roke tam. Ja, to smo vsi delali, nis tega delal nikoli. Ne, ja, ma nis tega, kako nisi štega, kako nimaš nič od tega. Gape ni mogel delati, ker je bil v hlevu za zabavo. Ja, se prave pričali. Ne, evo, kaj narediš, evo, kaj narediš umetno gužvo, kao da je gužva, pa ni. Ja, sad nekaj, a stik daj šel čez hodnik, je bil čist prazen, pa ena bejba, pa si se slučajno zavjetil njo. Ja. O moj bog, kaj ja, ta prič. Res je to naredil. Ja ne, to ne. Pa, nisem debil, ti znam. Jaz tega nikoli nisem mogel delati. Pa se meni bo tudi pol tako ono, fuck, to smo delali, veš, tako, pa lej, mislim. Če se spremenil, jaz tukaj ne obtežujem. Ja, lej, smo marske že počeli. Ti imaš pa roke dvigen, da si v višini njenih riti, pizda. Jaz sem rad mala žlička, zato bom rad tudi velike. A ti imaš ti ful rad velike ženske? Ja. Kaj pa delaš z njo? Kaj pa delaš z njo? Ej, pa šelaš po kuhni, da ti puna stvari, ki sam pa, da pa, kozarce mi odpira. Kozarce ti odpira. Kaj pol diraš, do? Oh, fuck. Če ležiš jo sen, no, jaz pravim. Ja. Je pa res, da je to malo zoperan, če si kje na pijači. Ker ponad sediš, ne? Ja, ker se pa bojite, kurec, stari. To je, jaz tega koli sem štekal, ko maj, ko bebe, ti mora biti kao velik. A ja, okej. Okay. In... No, se to so sem, mislim, za moj pojem so to take bebe, ki so zelo, zelo oskogledne, a ne, pač bil sem za eno ful višjo, ne vem, 10-15 cm je bila višja in sem stopil na pločnik sem, meni je bilo luškan. Ona se ni najbrž tako dobro počutila, kaj jaz tam, ampak... Ja, ne, sem ene bebe so dejansko, kako si rekel, ne vem, kao, če ni 1,85 m, ga sploh ne pogledam, a veš, ne? Ne vem. Pa ti si ne. Dober. Jes. Ti si visok in lep, ti najbrž nisi izkusil teh problemov, ki imam jaz purke. Nisem lep, pa nisem visok. Bolano lep si. Pa ne, jaz sem tako, mislim, jaz sem v centru, v poprečju višine, ne. Koliko si visok? Ja, višine, ovo sem se mislil, sem se bavljal. Koliko si visok za vse možne poslušalke? 75. Poslušalke, če imajo... Koliko pa dolg? 36. 36? Ja, ta je bila huda. Ta je bila res huda. Mislim, da je 35 rekord. A ja? Dužina penisa. Mogoče zritijo, da si 36. Ja, zadnjo se vred. Od kje se ga pa mirš? Od sredine kot peljače. Ja. Od riti naprej. Od riti naprej. A si ga dobiš v riči, ga zasučiš? A si vidi, kdaj je tak posnet? Ne vem, če... A razmišljaš dejansko v tema, če ga dobiš notak, a? Kaj? Ja nisem nikoli probal. Je se jaz od nje, ampak a miš, da bi ga dobil? Ne. Ok. Ja, ka ni možno, pizda. Ja, nije maš vide, kaj si ga zasuče pa da urit nade.
A res imaš to? Ja, to bi rad videl, pristno bi rad videl to. Bom probal najti. Linki. Če, če bomo najdel link, bo v komentarju tega posnetka. Ja, je valjda. To je skoraj skor tako, k... ne, ne bom zdaj govoril o fori eni, sem pač. Ne, povej, povej. Tukaj od Perica, ki ima foro, da sreča kolega po, ne vem, 5 letih, ko ste se videla, tako, no, se pogovarja ta 2 minuti, pa reče, on vzame telefon ven, pa reče, hočeš videti video, k, k tip fuka ovco. Kao, 5 let se nismo videla, ti za meni pokažeš to. Kdo bi hotel gledati to? Ja, jaz bi rekel, yes, ajde pokaži. Če si že klepa, mi že kažeš, pizda, daj, ne. Še posebej, če je on tiski in fuka. kaj pa z bebami, kakšne imaš kaj izkušnje? Mil sem jih. Ljubeznost. Mil sem jih! Ljubeznost. Moj bog, Kristov. Ja, ne vem, kaj ni rečem, pizda. Genialno, ne, zdaj si genialno. Ne, bolo. Mislim, lej, pač realno, imel sem jih, ni, ni, ni pa tako, da, da bi se ful okol mene, pač. Sukale. Tako nekaj. Se imam isti lih, problem. Zdaj sem razmišljal, lih zanč. Ja. Pač, odkar je stežke, ja poznam, ja. Je to zdaj že njegova tretja beba. Pa poznam ga, ne vem, 3 leta. No, ampak se, zakaj bi meril kvaliteto svojega ljubezenskega življenja po kvantiteti in na podlagi težki, ja. Ne, pač kvaliteti. Meni recimo zdaj trenutno nam rekel, da mi ustreza, da nimam bebe, ampak ne vem. Pač, ti ne manjka. Tako, kot bi ponovat rečemo, tipi, ki smo že full cajta samski, pf, ja, bo že kakšna prišla okrog. Ok, se strinjam. Ti gaš. Na pa. Kake pa padeš ti sploh? Razne neumne. Ja, se. Ne, a veš ta, to kao, če je neumna, pol vem, da je lahko moje. To je od Jesse Nick. Ja, od Jesse Nick. Nisem mislil tak. Ne vem, kaj, to je itak subjektivno vprašanje. Se vem, da je subjektivno. Se nisem vprašal, ej vi purki, ki ste vsi temle. Kake ženske se vam všeč, ampak kake ste pošeč? Opiš popolno žensko. Kaj, vizualno ali tako? Vizualno in po duši, kakšno mora biti. Seksualno. Kaj mora delati? Prvo začni kar vizualno. To me najbolj zanima. Vizualno. Barva, las, višina, koliko debela, koliko suha. Kaka rit, kaki ljudi. A tako kao, ono... Vizualno, ja. Ne, mislim, pač jaz imam to ful razdelano, včasih... Kar lahko z očmi zaznaš na ženski, opiš, kar ti bi najbolj sedlo. Aha, tako. Da ima kodraste lase. To je to z meni všeč. Pa ne blond. A to je vse? To je cel kriterij. Odlas. Ok, odlas. Ko ne vem, blondinke me nikak ne potegnejo, no. Pa ne, za, jesne, ne zato, ko so blondinke, ampak ne vem. Šest me... pa ne bi mogel soditi prav po barvi, kira ja, kira ne odvisno od... Pa ja, pač ja. Pa tudi odvisno od face, ne. Ne, najbolj zanimivo mi je tako, ono, ko ne vem, načeloma tipi vemo, kira je huda ženska, no. Mislim, ni nekaj tako, bom rekel... Ni tako subjektivno. Ja, ampak je, ono, mislim, enmu je recimo ena ful huda, meni recimo ne bi bila, ampak je nekak generalni standard, ki obstaja, okay, ne. Ja. Kaj imaš pa raj, da je nek X-faktor, da ima mogoče... X-faktor? Da ima X-faktor ženska, tako to bolj gledaš, da ni... Ja, da! Da ni... Ja, te imam isto čelo! Pizda Gašper, ej. Pa se ne... Ti miš, da v tem govorim. Ne, se dela iz mene norca, kle. Spomno vem, kaj sem pač to vprašati. Glavno, ne, sami pisali. Daj, da povem. Tako, v bistvu, čeprav se ful glupo sliši, a ne, ampak, ne vem, bolj kot vizualno mi je, ne nam rekel, njena osebnost karakter, ampak kakšna je, se pravi, ne vem, da ima vsaj približno iste interese, kaj jaz, ne. To so? Ne vem, pač ne, nikoli... Ful je bedno, kaj rečeš, ne vem. Recimo, ne vem, da beba, ki ne hodi nič žurat, ta je že tako minus, ne? Ampak, kaj ni to v redu, ker ne hodi žurat, pa če jo imaš zase, spoh ni šanse, da ti jo dospele. Ne skaču. Ja, se ti jo ne spele, če je tvoje. Ja, kakšne so take, da si... Sorry, kle svoje traume zdaj opisujem. Vidim, ja, vidim. Ti bi res bil doma v botu kuhne. Klet, jaz sem fricar šola. Ja, botu kuhne, pa vzim vse isto iz zgornjih polic, pa odper, pa zapjer, dokler ne prijem nazaj. Oh, fuck. Pa spuce strehe, ki že bih pritema. Žleba listje. Ne vem, zdaj me tako, mislim, zdaj se pogovarjamo tako, da... ne vem, pa čisti interesi mora biti, ne? Okej. Pa čisto odvisno, kje v življenju si, kakšne imaš, ne? Recimo, ne vem.
Mene je bilo takrat, ko sem imel bivšo, ko so bila oba tabornika, oba, ne vem, gor dol in ful je lažje dobiti par neki interesni skupini, s katero se neke stvari, nekem, ali si gasilc, imaš pa gasilko, je ful boljš, kot če si ti. Nisem bil nikoli gasilc. Ful je hetero gasilk, ja. Ne, mislim, tako, da ti recimo hodiš v hribe, pizda, ona bi na morju izležavala polet, pizda. To je hudo, no skriže interesa tukaj, se strinjam. Ne, ampak všeč mi je bila politična korektnost. Kaj pa ne, kolik si pa pripravljen, glede starosti, jed gor ali pa dol, a ti je to važno? To mi načeloma ni važno. Sem pač, ne vem. Da kjer minimalno bi šel, da kjer je starosti? 8 let. Okay. To... Ne starosti, ampak razlike, pizda. Okay. Tole je bilo pa dele tuk čudno, kad se jaz začel. Nakire, a ne si nikaj nekaj pogledal, kar ful ne bi snimil. Pa še snima se, genialno. Osem let, no. Razlika v starosti je bila klemišljena, ja, da ne bo kdo tožbe izvajil. Ti si je ful rekel tak mirno. Ja, osem let, ja. Mislim, tudi ja, možno 10, no. Oska je takrat. 10, se pravi 21, rečem. Recimo, ja. Recimo, moj kolega z osnovne šole ima zdaj staro 21 bebo in mi je čist tako normalno. Bi isto fukal. Pač nije ne, ker je. A fukal gleda za 7, babo? Pa ja. Ker bi bila to njena odločitev, ne moja. A se ti ne bi smiril? Sam nekaj, to se jaz strinjam, ker to bi bilo njega ne varaš. Ja, se strinjam, to je njena odločitev, ne. Ja, okej, kle se tudi jaz strinjam, ampak... Sam pora o tem bila, pač recimo jaz samo eno vezo, ker je bila lih ta scena, ne. Ja. Pač ona je varala tipa z mano, ne. Ja. In pol sem se... Čak sam nekaj, ona je varala tipa s tabo. Ja. Sorry. Ne, se temu sem, to je pa gredo, Gašper. A ne, jebi se. To se je zgodil. To se je naredil. Ja. To je ful dobro. Vse jo poznaš, samo ne bomo se pogovarjali o imenih, kaj itak. Poznam jo? Ja, sem se ne bomo pogovarjali o imenih. Zdaj si spoh izdal. Ne, vse ne bomo imene, samo, a ima černo lese je blond. Sem li kar povedal, da nimam blond žensk. A ja, okej, bo venkira. Sem res poslušil dejstva. Fuck you. Pizda. In pol na konc, ko je v bistvu veza šla že bolj tako, ne, sem jaz razmišljal, pizda, meni se bo isto zgodil zdaj, ne. Ja, če je ono naredila v tudi tebi, ja, to je dobra lekcija. Pa v bistvu sem to že čisto na začetku razmišljal, ne. Ja. Če gre ona zdaj v vezo z mano, ko v bistvu je že bila z mano, pa še vedno je bila z njim, sem že takrat na začetku razmišljal, lej, če to z mano naredila, bo tudi meni lahko to naredila, a ne. Ja. Sej, ne vem točno, kva je bilo pol na konc, sem pač, mislim, zdaj nima tipa, še vedno, ampak... Si že še pol kdaj pokal se? Ne. Sam enkrat te je bilo? Ne, sva hodila, ne vem koliko, 5 let. Se veš, o kjer jo sebi govorim. Čak, a ja, ona je prevarala svojega tipa s tabo, pa hodila s tabo? Ja. Ja, pa likar si rekel, da pol, da ti ne bi, da si se bal, da tebe tudi prevarala. Ja, in pol na konc pač se dejansko nekaj podobnega zgodil, ne glih tako, ampak pač... Ja, če dela ostalim, bo tudi tebi. To je bila tudi meni lekcija. Okay. Ne, sem pol tako, no, mislim, kaj si rekel, če bi bil z žensko, ki je zasedena, v bistvu mora biti razlog, da je ona zdaj s tabo, da v bistvu vara, da v bistvu pa una veza prejšnja ni dirala, ne? Ja. To so zdaj ful globoke, ne? Niti ni tu globok, ampak sam to brat rekel, glede ono, ki te je varila, sorry. Ni me... Mislim, te je. Z mano je varala... Lej, te je. Fuck, star, kak je tole še memo. Boh. Kaj? Ne vem, kaj govoriš. Neč, zamudil sem un moment, un timing, ki ne šlo čist memo. Jaz sem bil nekaj drugi. Kje drugi si pa bil? Z mislimi sem šel nekam drugam. Kaj si se spomnil na? Ne, nima veze. Ne vem, kje sem bil. A kje seksualno, kar brez čega ne moreš? Kaj? Seksualno je, kje brez česa ne moreš. Jaz tudi ne razumem. Kar se seksa tiče. Ne toliko na glas, kaj motoč. Je popa ne sprašuj! Kar se seksa tiče... Kar ne bi počel. Ne! Ja, v redu, kar ne bi počel, ampak brez česa ne bi mogel. A zastopiš, če imaš to oralno, pa če ga ne dade, bi bilo to ono, deal breaker. Ne. Ne? Ne.
A bi šel pok drugi, da ti da? Bi varal zaradi tega? Pa verjetno ne. Okay. Mislim, rekel sem verjetno, no, ampak dobro ne. Res se podaril. Verjetno sem rekel. Rekel sem verjetno, ampak verjetno ne. Ne, mislim, pa bi rekel, da se potrud. Ali ne vem neki. Kao, ta scena, če bom še res rada, a veš, ne? Tukaj se strinjam. Totalno se strinjam, če te ima dosti rada bo. Sam pol ti ona isto lahko reče, če imaš ja, ti če... mene tokrat pa... Ja, ja, si. Ja, recimo ne vem, pa če sem sam blowjob doživel pri ta drugi, ki je bila bolj resna zveza, boljš, kot ta prvi, recimo, ne. Nisem čisto razumel. Nisem čisto razumel. Sam seks, oziroma vse, kar je bilo, kar se seksa tiče, s ta prvo je bilo ono, kada bi rekel... Slabo. Ja, ne vem, ja. Ni besed za to, no. Tuk slabo je bilo, kak, fuck. Mislim, ne, sta drugo je... Časa, pet let. Pa dobro, ne bomo se zdaj pogovarjali o njej, no. Pa se sem samo vprašal, koliko čas, a je, okej. Okay. Pa tudi s takim tipom ženske ne bi nikoli več bil in ne bo. Vse te razumem. Preach, brother, preach! A naredimo eno pauzo. Kada gremo na čik? Ja. Ja, okej. Okay. Lahko. Sem tako si rekel, ja, če se ti odločiš, da boš čutil, ne. Pač, verjetno gre, pri teh stvarih sem zato, da v bistvu telo daje neke vibracije, ne? In, no, daje vibracije. Ali pa ne jim neki, pač, in pol, kad ti tako narediš, ti počaš, pa začenjaš čutiti, da ti gre neki. Ne vem. Se mi smo šli, z družbo smo šli, hunim jezerom, ne, tako, ne? In folk je načeloma nekaj čutil, no. Jaz sem ful. Seksualna energija. Ja. A te kaj mika, veš kaj mene? Ej, zmerom, ono, manj gre ful na živce, ki ni tuk kozmopolitan Ljubljana. Ko imaš sam bele bejme. To mene ful živcira. Res, ki ni. Kakšne pa so še v Ljubljani? Neč ni, mislim, ker ni, ker se sam... A ja, ker ni mešano temo. Ker ni mešano, no, to je mot, ne obratno. Aha, te imaš, okay, okay. Te imaš bosanke... Ja, v redu, ja. V redu, sem resen. Posanke. Sem jaz tako res, ono, tako, se nijem nič proti njim, tem ljudem, ne, ampak, da bi hodil res še furko, meni so grde vse, pič. Oh moj bog. Tukaj, jaz se ne strinjam for the record. Jaz se ne. Polano ne, pač meni so ene, men so ene res grde v kfaco, konkretno grde. Ja, pa so grde. Se tudi Slovenke ja, grde. Tudi Slovenke imaš grde. Pa večina mi jih je grdih, stari. Ja, imam eno prijateljico iz Srbije, ki po moje sem jaz bil njej malo všeč. In je nekaj hotla z mano, ne vem kaj, gor dol in grda, stari, grda. Mislim, poleg tega, da je bila blond, ampak uno. Ne, res ne morem blond. Kjera moram... blondinka te nadlegvala v mladosti, da imaš zdaj kompleks? Fuck, moja mami je bila blond. Explains a lot, ja. Mami issues. A prav nobena, ni še najdu ženske, ki je bila, ne vem, Srbija, Bosne, Albanije, ki ti je bilo všeč. Pa se jih ne poznam neki ful, ampak... Je na... Pa ne moreš kar nasplošno govoriti, da niso... Ne, ampak tako, kakšne, ko jih vidiš, ne vem, so res, ko je že nadaleč vidiš, da je čefurka, no. Ti govoriš, da je v čefurkah ali... V stilu oblačenja, ali da je porekla iz bivše Jugoslavije. Pa oboje. To so ti odgovori. Ona beba, ki je bila zanč od zade. Ti ni všeč. Zraven tebe. Ja, možda da je bila zrma, ja. Kaj je bila čefurka? Ne, ni bilo tako, da bi rekel, da je grda. Okay, je bila v desetki, prav? Ja. Ona tep ne bi bila? Tega nisem rekel, bi mogel bolj vidjeti. Ha, ja, okej. Okay. Ne, mislim, jaz so... in Slovenke so mi grde, in Bosanke so mi grde, in Bosanke so mi lepe, in Slovenke so mi lepe, odvisno. Ne? No, ja. Ne moraš sodati. Samo ono po principu, že si ja. Niže od kolpe, jebi se. Ne, ful mi je najboljš tako, ko sem že tako, sam sem rekel, ne, se kao, nimam nič proti njim, ampak grde so, a veš, tako že a priori kao, ne. Ja. Sem, ne vem, mogoče bom tudi jaz imel bosanko za ženo, tako kot moj brat. To je brat ima bosanko? Ja. In kakaj se ti bo ona zdi? Pa ona je cool. No, vidiš. Ona je, mislim, se je pač ona bosanka, Hrvatica bosanka kao. A je bosanka, ki je na Hrvaškem bila? Bošnjak je? Mat je iz Hrvatica, fotelj je pa bosanc. Aha, okej. Okay. Se pravi, če je mix... Ja, cool. Ja, okay. To je cool, ja. Ti cool.
To ni nič kul, kar smo rekli zdaj. Ja. Ne, ne, ful rasistično, ampak tako. Niti ne. Ne, niti, ker niso rase, to, ja. To je sam diskriminatorno. Dobro, no. Anti-jugo. Ja. Ja. Ne, drugače se mi ful zanimiv zdaj, ko včasih so naši detki babice, recimo, z iste vasi in to bilo to, ne. Z iste vasi ima bejbo, tako. Kar je zdaj, mislim, vse nikamor niso šli drugam, ne, ampak. Sen si imel konja, pida, si šel v Ljubljano. Ja, najbolj priročno je, da me so šel v Ljubljano. Takoj. Še tri dni. Ko Amiši, kada je vas Amišov si jaz predstavljal. Grijalo. In se je meni ful zabavno res, ko imaš te mehne kraje in imaš incest noter. Ja. Fucking pet je sosedni Islandija. Kraj. Ja. Pet samo sosedni kraj. Vse pri nas je bilo. In pri nas je še vedno. Solčava pa pod Volovlek sta znana po inceste. Vsi se alpi, mislim, ne da se piše isto, fukaj bratranke, pa bratrance. Mislim, bratranke. Skrbi, ja, mi rečemo bratranke, se sreče. Fukaj se žlahtniki, stari. In vsi, nova štifta, ves folk isti izgleda, okrogle face pa pege, tako ti. Grozno, hvala. Ne, yeah. Vidiš ga, stari, kjerkoli ga srečeš, ti lahko iz ta prve rečem ta model, je nova štifta. Kaj tako, kaj ta je angliš, okej? Okay. Kako, kjer angliješ? Pač, ker za angliježo lahko rečeš, to je angliješ. Ne, ne možeš, ker človeka reči. To je angliješ! Oh, fuck! Vem, kaj misliš reči, ampak ne. Mislim, imajo poteze, ki so specifične za kraj. Ja, ja. To kraj lahko določiš. Radi 30 km lahko določiš, gledam to. Jaz ne vem, ki vidvaš vita, ampak jaz nisem nikoli tega opazil. Zato, ker še nisem v novi štifti. Kraj, ki ima 300 ljudi, pač, pa 4 cerkve. To je tam nad Litijo, pa prot men, ne? Sam kar? Ja, ja, ja. Isto. A pol ni nobenega prizadeti, mislim, so prizadeti najbrž ljudi, ki genetske napake. Pri nas je en par, ki sta sestriča, ta prva čerka je umrla, naslednji sin je tak zgleda, kot da bi ga, kot bi imel pekline, pa pege, ima, vse imajo pege. Zakaj podarjaš to? Ne vem, ampak je, ker jih imaš ti. Obviously. Jaz jih imam, če je sonce, ampak lej, se jih imam, lej imaš, vidiš. V glavnem pol ta treta, ki je tudi preživela, je pa ta lušna punca. Najbrž te zanima, če vam potiče tudi pega. Ne. Se nisi vprašal? Ne. Si se ti purki? Niti ne. Purki te direkt gleda v ptiča gleda. To tako ne bolano pogledal, kurac. Še kar gledaš? Imam drugače ne par pigic, sam so ful ušne, niso tako, da bi imati ne. Kaj pa imate na znamenje? Eno pačno? Imam na tiču, direkt na glavci in pa ima tako ko smrt. V bistvu imam kaj ščetko. O moj bog, tako se ga veceš, ko mislim... Glih, kar sem se zapečatil svoje spolne življenje, po mojem. Ne, drugače sem se hecil. Kaj, s pegem ali zunmo? Ščetko. Ščetko. Ne, pigic je par, sem se pravil, so čisto kontekste. Jaz imam na znamenje tle na desne noge, isto, ki je imela moja stara mama. Še si imal podoben, se spomnim. Ja, ja, isto, imam 130 kil. Nežna ženska. Ne. Ne, ni bila nežna. Ni bila sposobna ta zadnji 10 let govoriti, ampak ni bila nežna. Kako bi ti, kdaj bi ti rad umrl? Isto ful, kad ko zmišljam. Za tebe. Pa ne še zdaj. Vale, zdaj sem mislil jutro, ampak ne. Zdaj razmišljate. Pri kjerih letih približno? Kaj, 70-80, kaj tako? Pa ne vem, nisem razmišljal, da bom toliko star enkrat. Še. Če pa zdaj, ne vem, pa ene 50, saj bom star 60, ne, ne vem. Če bi rekli te, da imaš en let še do konca, a bi šel kaj narediti, ker zdaj ne bi šel? Veš, kao bucket list. Ja, verjetno bi, ne. Mislim, odvisno kaj bi bilo, po moje bi, ja, če bi rekel, uno, sem še en let življenja imaš, bi počel stvari, ko bi jih hotel, oziroma, ko sem jih daj hotel delati. In kaj bi te stvari bile? Zdaj bo uno klišejski odgovor. Ne, kar povej, pač. Sej, vrda. Šel bi potovat ful. Ker recimo, ko sem bil 2 meseca v Srednji Ameriki, je bilo to meni top in bi še šel kam pač. Ko do, jaz ga razumem, jaz nisem nikoli pa tvo, sem sosedna država. A bi seksil s kondomom? A ja, a če bi imel en let življenja pa že? Ja, en let življenja.
Pa reči mi, da ful hočeš vidjeti Južna Afrika. Kakšno vprašanje, stari. Je, filozofsko vprašanje. Ja. Ker otroke bi pustil pola, ne. Več, dvakrat ne moreš umreti. Fak. V bistvu, kaj, tehnično. Mislim, tehnično, ja. Jaz be. Pač ne vem, meni bilo vsem verjetno. A be fuka brez konova, jaz be, stari. Zadnje leto, da bi tek bil, greš v prostitutke, pa... Sam ne vem, a bi res lahko uživo, če ti rečejo sam, da imaš samo eno leto življenja, bi lahko uživo v teh zadnjih dejanjih, ker veš, da so zadnja. Val, da je trikrat bolj, na fucking metamfetamina bi bil, pa fuko kol norc. Ja. Kaj pa delo drugega, bungee jumping, zakaj, da morat, prej umrl. Dej nehe, ker res rabim adrenalin. Pa če bi še boljih take stvari početi, recimo. Ti bi šel z bungee jumpinga. Pa to sem že delal. Enkrat. Kaj je fora tega? Jaz tudi ne razumem, sam tvegaš, da se ti vrv strga. Ja, pa kaj če ti vrv strga, stari? To je isto, kaj bi rekel, ko se furaš z avtom, tvegaš, da se bo en zabavate. To je res, ampak kaj imaš na tega, da greš tam skočit pa da pide strgo? Strah te je 10 minut. Ja. Ni te strah. Ne. Ja, mislim, naj bi te bilo, no, ne vem, zato. Ne, meni je bilo samo ono, pač dejansko največ je uno, ko gledaš dol, pa si uno, ko se skočaš, pač. V nek sekunda, ko se odločiš, da boš dol. To je v bistvu najbolj. A ti je stopil? To me ne ful zanima. Če bi imel stop. Štrik za vratom, bi mu bo moje stopil. Ne, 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 a ti stop, to jaz ne vem, če greš, a veš, kaj je ono tuk, tuk ne, ekstremno. Ne, adrenalin tega uničuje, uničuje. Ja, erekcija. Kakšno vprašanje imaš ti, stari, a ti je stopil? Če res, me ne zanima. Je pet probat pismo. Ja, ne, nam do 50 evrov, zato dam videl, čim dobo erekcija, ne. Jaz sem dobo za rojsen dan. To. Erekcije. Prvič, ja. Ne, ali bungee jumping sem dobo za rojsen dan. Ja, ja, ja. Zato, ko sem vedno govoril, kao, kadar je bila kakšna debata, kaj, ajde, gremo stavt, ne. Pa za uno stavo, govoril sem vedno, če bi šel stavt, da sem 100% da dobim stavo, grem za bungee jumping. In mi je bivša kupila za rojsten dan. A si šel s komu drugim še, si šel sam? Sam sem šel. To, če je bivša kupila, jaz ne bi to zelo popravil. Zakaj ti bivša kupila? Nisem bivša, takrat sem bila skupaj, no, ja. Takrat sem bila še skupaj. Aha, no. okej. Pa imela že takrat želje. Že plan narejen. Ja. Mogoče se vrv strga. Ne vem, men so adrenalinski športi, tako, taka stvar, ki mi je cool, recimo, ful še nisem veliko tega počel, ne. Ampak vidim eno logiko, ki dosti filozofov reče, da pač vsak dan naredi nekaj, česar te strah, ne, da bolj občute življenje. Sem pa teh adrenalinskih športih je tako, ne, človek je narejen tako... Jaz sem pa tja mamo pokličen. Pač vedno več si upaš in pol enkrat umreš, ne. Moj bol. To je to! Ja, ja, to je to. Ja, enkrat, ne sem ima prav, enkrat greš plezat z vrvi, a pol drugič rečeš, vrvi ne rabim več, jebe okay, što... tega ne štekam. Jaz sem nekaj cajta plezal, jaz ne štekam v delu, ko brez vrvi plezaj. Ker to je pa... To je izivanje osobe. To so psihopati, ja. Ker slej, ko prej boš padel. To ni vprašanje, boma, ne. Boš padel, ja? Ki se pač naredi. Jaz sem imel dva kolega, ki sta skor, pri 15-ih sta skor umrla zaradi tega. Hvala Boga, je na police prileto. Dobre prijatelje si izbiraš, ne? Bili smo v osnovni šoli, nisem jo izbir. Ampak smo pa kupili kolegice, ki je vatla isto, je vatla adrenalinska, ampak je vatla spadala, kar še bolj ne šteka. Bolj ne manja. Ker jih ne umre tuk malo. Ni ono ena 10 000, ne, nek 6-7 na juri, a nekaj tega. Pač, ali pa 10 juri, v glavu ni tuk malo. Da se kar ena statistika rekel, ampak sem hotel vas prešlačiti. In smo jih, takrat je bilo ona balonarska nesreča. No, sem drugačen. In smo jih naredili plakat, da bo kao šlo z balono. A veš, za zajbanci. In jaz jim to darilo predal. In ona tak, či živčna, kao da šlo z balono. Z balono je ful bolj varno. Ja. Ko pa če gre spadalo. Res je. Kaj si že jedel od žvoli? Kaj sem jedel od žvoli? Tako, bolj eksotika. To si ta pravga zdaj opraviš, zdaj boš pa ure poslušal. Mislim, ne vem, ima v mislih, ne vem, kača, kenguru, a skaj že tako, kje bil? Kenguru! Kje da pa bi pa ne to jedel? Ja, ne vem. V lučah. Ja, v lučah. Kenguru je razgratke. Genialno. Ja, ne vem, kača, ne vem, se jaz dojesto, če nisem, no, ne vem. Ne, jedel sem divjačno, pa... Mislim, jelen, gams. Sem pa si prav vedel, da je ta meso, recimo, ne vem, ja, tam... Ja, z glavi sem ga dobil. Ne,
tam na vrhunki v Bistri ena gostilna, kad dobiš kao tudi medveda kao in ne vem kaj še vse. Ja, kako ti veš, da je tu uno res fucking med? Zaupaš jim. Zaupaš jim. Vse svinino pa govedino recimo ločeš. Ja, sem pač... Isto z medvedom. No ja. Bikove jajce že jedel. Ja. So dobre te? Kot mejkan sem jih, kot otrok sem jih jedel. Kaj, a si jih pečene jedel, si jih samo ustil? Pohane, pohane. Ja, pohane. Mi smo pohane delali, ja. Kaj, te, mislim, modo vržeš, ja. Bolje noter. Ja, ne. To je cel postopek, kako ga naprej daš iz te... Ta prvo ga ubiješ. Ne, nim, pa še... Oni so mu živi v ne. Jajca, bikova jajca imajo kožo okrog neko, si neko voj, ne, in v bistvu naprej da... Dva smalča se naša, ne. Eto, to so kar konkretne zadeve, no. Je valjda, in daš ga v, če te zanima postopek, v glavnem, pač daš ga v vrelo vodo in pač tisto olupaš in pač dobiš noter meso, naprej moraš ga olupati. In pol, kaj dobiš meso in narežeš na ne vem, na šnitke in pol to, mi smo spohali bolj to. Ok, niti treba dati v relu vodo, ja, toplo. Ja, da olupaš naprej ga, da prijaš do mesa sploh. Danske so ful dobre. Ja, mislim, meni je bilo to una scena, ki je bilo pri Big Brotherju, kao, ko so bili Adam's Family, pa to, če se spomnim, če si gledal, nisi gledal. Ki je bilo kao neki ful ga... Big Brother pa Adam's Family. Ja. Pa našemali se vse, kaj. Ja, ki so bili kao, eni so bili kao gospodari, podložniki, pa so pač en teden ali neki cajta so bili Adam's Family, en teden ali, mislim. Aha, okej. Okay. In so kao, po tej, Adam's Family so mogli med drugim jesti tudi bikova jajca in so okay. Bili tako folk ful se izgražil, meni je bilo tako ono. Mislim, načeloma bikova jajca so načeloma specialiteta, no. Ampak, a ni tako, vsaka hrana, ki se reče specialiteta, je v bistvu nagravžna hrana? Ni. Tukaj recimo prepelice, ne? Prepelice so tudi taki ptički, ki načeloma jih jejo, ne? Ne, čak, to je drugo. Ptič je vsem ptič. Ptiči se jejo, to ni ta, neč tazga. Zakaj bi, par vsem o temu mesu, ki ga ima bih šel na jajca, tukaj se je sprašal. Ja, pa možgani, stari. Zato, ker to se je včasih jedlo. Ja. In potem se je to nehalo. Zato, ker je folk šel iz tega, ker se sam mesec začeli žreti, ker je taka ponudba. Ampak to niso, možgani so dobro, mislim, so dobri. Jezik, srce, ledvice so super, če jih znaš narediti. Jajca iste, rep iste, če narediš iz... Ja, evo, že jezik vam daš, ker nisem kul probal. Sem probal, ja. Jedu sem in jajca in možgane in jezik, repa nisem, to je res. Ampak pri vseh, pri jeziku recimo, že samo misel, kaj ješ un jezik, veš da, ne? Menjot, ne vem, ni mi. Govej jezik, stari. To je nekaj najboljši. Sam okus mi je v redu, ampak zraven mišljenje, da mi to me mot, ne? Mišica me ne mot. To je isto, mislim, zdaj govoriš ti z dvema, ki sta s kmeto doma, ne? Isto vampi, pizda, ne? Zakaj, mislim? Dobar, se tudi jaz sem nek ful mestni, se sem tudi jaz imel stik s kmeti, to ne vem se. Dobar, ampak pač, ne, jaz mislim, da jaz pa gaš prišlo. Vampi ogabni. Sama odlično, tekstura. Ne, če znaš, če so dobri, če so dobro narejeni, pa morajo biti dobri, morajo biti, ne? Moraš razumeti, da jaz kar jem si ful vizualno predstavljam, kako je bilo živo, ne? Pač ta imič me mot, ne... Penisa pa ne vjero. Tiste bi pa, da pa ne mot. To pa nismo, ja. To pa nismo, nikoli, pizna, tiča. Sedem bjena je, ker... Je specialiteta? Ne, da je specialiteta, neč ni na njemu. Isto je mišica, pizda, kva. Ja, sem je čisto. Ni mišica, pa. Ni tični, mislim, ja, kaj ti govoriš. Gobasto tkivo je. Gobasto tkivo, to je... Dobar, lej. Mišica, ki imaš kito. Ki imaš kito, model. Jeno sej. Jaz bodybuildam tiče. Sama žila per žilju. Dobar, ni mišica, no. Čeprav se obnaša tega, ni? Ja. Ti nimaš obrezanga. Wow. Kaj se smejiš? Kaj, ti ga imaš, ali kaj? Ja. On je musliman. Jesi musliman. Ja. Veš brado. Ne, on je prehit raste. A si viš pustil brado zdaj, kaj je Movember? Jesi tako imam brado? Ti imaš boljš? Jaz sam že si ja moč, ja vem, da imam boljš. A en mesec si ja moč da pustit, ne? Ne, man začne se kuštrat. Mislim, bi si mogel, jaz bi si mogel... Mreš skodra. Skodra nomam, ja. Evo ti kandidata. Mreš skodra, ne. Sam je blond. Genialno. Jaz imam drugačno barvo brade, kot pa les. Ja, jaz imam isto, imam ginger brado. Jaz imam kle enega, eno kocino, ginger. Kaj, rdečo, kle neki. Jaz imam kolega, ki ima črne obrvi, ja. Blond les je pa čisto rdeče brade. In si ne more brade pustiti, ker se zgleda po fukne. Ne. Oh, fuck. Jaz si mogel verjeti. Ne, ampak se vam zdi cool, da to, mislim. Za november. Ja, a se vam zdi, da...
Mojster Potter je vseeno umrl zaradi raka na prostati, boli me kurac. Ne, se gre sam za zavedanje, ampak ja. Jaz se klej sprašujem, a res pripomore, da si ljudje puščajo kje brade, ali imajo sam neki zgovor, da si pustijo brado? Ja, po moje je ono, ko si puščaš brade, začneš srbet, po frise pa se spomniš pis, da mene tu tri srbi. Morat bi bilo fajn iti na pregled. To je edina povezava. No, ja. Ne vem, kaj je to, kaj je to fora. Je kao za zavedanje, isto kao oni... A to je neka modna... Ne, ni modna, kar nekaj. Pa čisto kao oni roze trakci za HIV, ne? Ne, rdeči so, rdeči. Ti misliš roze trakci se za raka na dojkah? No ja, pač to, kar se nosi ja, za zavedanje. Ja, isto, meni je smešno, da se pol sam un mesec zaveda tega, kaj je tizga konc, noben več ne govori o tem, ne? Malo je hinavsko, v bistvu. Je se isto kao AIDS, kva? Ja. Ja, AIDS imaš, ali pa ga nimaš, pač. Wow, wow, ar... Jeste, e, Nobelova za logiko ti naučite. Ja, ja. Za AIDS je nos bolj, ki ne en dan, ali pa dva. Ful si predstavljam zlati latinski izrek, jer je AIDS imaš, ali pa nimaš, ja. Gašper Bergara. 2014. Bob leta. Bob leta, ja. Moj bog, ja. Če pa za... Da pa za kje tega dobo Bob... No ja, čiska mult bi dobo Bob leta. V Sloveniji možno, ja. Ja. Bob leta večer. V Sloveniji bi dobil bob leta že, če bi rekel, nevim, vreme se pa kar naredil. Ta bi bila še tekmovalna. Ja, neverjetno dosti glasov je dobil. Dobil, ja. A to kaj, imaš strokovno komisijo, kdo kaj ve bob leta? Za bob, ne, mislim, folk pač pove. Oni daj... Oni zberejo neke... Oni zberejo neke bullshit. Oži izbor in pol foglesu. Ja, in pol... Kjer preganjenje časa je to? Mislim, a res, to je mišljeno zraka, ja. Kar ne ve, kaj bi še naredili. To je, to je res brez veze. Mene najboljš film fatal, kaj spodem. Sam nekaj, ja. To ne pomeni, da ga ne bi vodil, ampak je pa brez veze. Film fatal pa itek. Film fatal, ki izbere fucking ženske. Ja. Ženske izbira i ženske. Je najbolj veze. Jadranka Jurjas je film fatal. Jadranka Jurjas. Ja. Čeprav una je bila pa, una je pa res femme fatale, kva je že bila, ko se za Playboy slikla, prva Slovenka ni bila. Kaj je hodila z unim režiserem, da se nas pomenem. Nina Osenem. Ne, una Muca Maca, ali no, kva je. Tina Gorenjak. Ta, a ni bila una femme fatale tudi? Ne vem, jaz tega ne spremljam, moram priznati. Ne, se, nekje od zadnje, jaz tudi. Mislim, kaj, kaj ide? Kaj pomislil na njo, me kar strat prime, ej. Kaj? Wow. Martina Gorenjak. Taki fetiši. Ne, mislim. Mislim, kaj te strat? Huda. Ogabna mi je. Ugabna ti je, jaz sem ne živo tako. Videl. Samo ona ni izdol. Ne, drugače, jaz sem jo živo imel čas poznati in je zelo prijetna ženska. Malo že v letih sicer, ampak tudi slučajno se ne bi branil. Tina? Ne, mislim, pač jaz sem videl njen stand-up. In to je... Komičarka. Ne, ja, ne veš ne, tega. Sam ukvarja se s tem. Sam nekdo je napisal fore, pa jih je povedal. Ne. Ne, sam povedla je. Ne vem pa, kje je dobila. Ne, to je tako, zaradi tega mi je, čist mi je... Ni dober stand-up. Zaradi tega mi je, bila on, mi je ona tok negativno, karkoli v bistvu zdaj dela mi je, uno, daj, ti nisi nič. upam, da ti na to daj sliš. Yes, pa lej, mislim, ne, pa sej prej je dobre stvari delala, pač provokativne, un video spot, pa to, pa igravka, pa neki gor dol, pa pol... Neki gor dol! Mislim... Igravka, prostitutka, neki gor pa dol! Ne, mislim... mislim, zdaj, pač sej delala neke stvari in je uspešno, v tem sem ne, daj ne stand-up delat, no. Ker smo glih par stand-upo, ne, mi smo vsi trije, v bistvu jaz sem komik v nastajanju, jaz sem eno stop, purki, komik, Gašper, v bistvu. Gašper, kaj Femič, najbolj, no. Femič v malem. Femič v malem, kaj the fuck to pomeni? Dej, aloh, samo uživaš enkrat v nazivu, da si malo bolj znan, underground Femič. Ja, to, evo. Pač jaz sem jo že kar nekaj nastopal, ampak še vedno to ni to, ker, pač ni še, no. Jaz se to lažem z dejstvom, ker... Samo mogoče se tudi ti naišče. In ti jo tako obsojaš. Mora, kaj če bi ti ona zdaj ponudila serije na stopu, ja. Da vidva skup hota? Bi šel. Ja. A bi se upravičil za to, kar si kaj rekel? Pa če rekel bi, povedal bi, kaj, kaj je smešen, kaj pa ni. Ok. Povedal bi, kaj me moti, mislim, povedal bi, kaj je fora, no? Pač, zakaj sem rekel tisto, kar sem prej rekel. A bi fukal brez kondoma. Če bi imel sam še en let, to moraš upredeliti. Če bi imel sam še en let, bi jo, ja.
Je kaj, kaj bi povedal, da je smešna, pa ne. A si sploh spomniš kaj njega materijala? Spomnim se, da se, ko se ona tušera, da si predstavljala, da se, kako se tušera vid Valič. In to je bil cel joke. To je pa res slabo. To si jaz tudi dosti predstavljam. Kako, kako, to je bil joke, razumeš, kako in razlaga, kako se vid Valič tušera. Koga boli kurac, kako se vid Valič tušera, tako? Vid Valič. Aš kaj povedal, vid Valič. Ne, prosim, ne. Lej, vid je cool. Ja, ja, vid je pa cool. Ne, jaz moram reči, da njega nastopa nisem videl, ampak se pravim, kot oseba mi je bila zelo prisrčna. Ne, ne mislim, sej pač... Res se ne bi branil. Ti ne veš, ampak vsi ostali, ki so v stand-upu, vejo, da je meni veliko stvari všeč pri stand-upu, skoraj vse, oziroma, da imam ful nizko mejo smeha, ne. Sem, Tina je pa... Še, pa, še te meje ne dosežem. Ja, tako je. Sorry, ampak... Ne, se si moram, totalno si moram pogledati. Se ne vem, če sploh to, ki obstaja. To... Bila je na NTV, sem imel vdaje. Ipša, ona, pa še ne par. Ja, ja, pa ja. Pa ta Usenik, ja. Usenik, kaj je. On model, ki je na Pop TV. O, Usenik, ja. Usenik, ja. Ja, ja. Ja, ja. To je bilo čas, to sem jaz, kdaj se kako, tudi... Kaj že, Tanja Hartman? Ne poznam. Pa Lucija Čirovič. Sam nekaj, ne se tako premikati, ker se vse to sliš. Na mese pa. Ja. Lucija Čirovič, Tanja Hartman. Rečeš, da mese pa roke prekriže. Okej. Kako se vama zdi stanje komedije v Sloveniji? A sploh upamo o tem govoriti kot dva huda laika in en fejmič. Spreminja se stanje. Se spreminja na boljše? Vsaka generacija nekaj druga zahteva. Zdaj se začene malo mladi hoditi. Spreminja se. Vsaj, mislim, kolikor sem jaz opazil, se malo spreminja iz zahteve, pa publika se tako tak... publika se tako tak menda na vsake dve leti spremeni. In se začeli bolj mladi hoditi, pari itak. Malo spremlja je, ne vem. Se malo bolj izobražuje publika. Ne vem, če se lih izobražuje, ampak... Mislim tako, da ne vem, na YouTube raziskuje malo komedijo. Ja, na YouTube nekaj dost. Sam zdaj je bilo ful, ogromno predstav je bilo kar naenkrat. Začeli se potovati, svoje šove imajo, Tin ima svoj šov, Perica ima svoj šov, Pijama ima svoj šov, vse so kvalitetni šove, ja veš. Karkoli ti pašilo, gre zdaj gledat. Mm. Po imaš še več modelov, ja ne, zdaj bo Kobal delo, po boš imel, zdaj prej nov šov, ki je Katarina Čas, pa tale, Ana Marija Mitić, skupaj, ki sem zdi, da je režiral, Bizovičar, boš imel ful šovo, a ne, tako da gre malo naprej, na štiri leta nazaj noben takih modelov, ki smo mi ni na televiziji uporabljal, pa so jih začeli, a ne, za karkoli pač hoče od tebe, kar nikoli ni to, kar ti hočeš, ampak to je pač tak je life, tak, ne moreš, to je povsod isto, če greš na televiziji s tem, s to percepcijo, da boš delal, kar hočeš, si debil. Jaz moram reči, da moja izkušnja je bila ful dobra, no. Tako, vsi so, dober so me sprejeli, vsi so mi pomagali, ker sem koga, ki vprašal, niso bili. Čak, se to so hvala spremljali. No, sej, ja. Hvala, da to je. Meni je bila odlična izkušnja. Ni mi žal, da sem probal to, da sem šel na odr. Jaz sem to še videl, ker manj gre ful na živce, ker je vsako novo pride, začne, smo se lih prešumni v tem omenila, začne sprašovati, kako sem se ti pa zdel, pa to, ne, pa kako je bilo. Jaz to ne vprašam. No ja, ker je fora, noben te ne gleda, bolj kaj ja. Je. Pa noben ni, morat spremljaš, ampak se ti ne, manj se nada več mnen ustvarjati v ljudeh, ki jih enkrat vidim, zato ker večina, ko proba, neha. Poše pa unik, ki dela in nekaj cajta, pa večina neha. Ja, zdaj se strinjam. In pa imaš neke mnenje, pa neke, morat načrte za koga, pa kakje ponudbe in pol njeha iz sreda. Pa meni se zdi tudi, kaj to kaj enih mnen v komediji, ne vem, vse v končni fazi greš gor, če se ne smejo, nekaj narobe delaš, če se smejo, delaš prav, ni neko... Nisi z meni ti kriv, ne? Hudo, ja, dober, nisi vedno kriv, ampak neko hudo analiziranje se mi zdi, da kaj ni v kontekstu. Ja, ni, se sam vidiš, se pogruntaš, se itek tole je ful osebna, bom rekel, brd. Itek moraš sam pogruntati, meni te ne more naučiti. Ja, sem jaz sem na začetku mislil tako, da se more folk umerati od smeha, pa v bistvu ni tako, ne. Uživati mora sem, zdaj pa nekakšen način je pa... Če se zapomnil en joke od tebe, si naredil več, kot lahko. Ja, sej.
kar je... Pol sem že naredil nekaj. A vaše češnje pa še niso zrele. Ti moraš delati, kaj te paši, tako pa rabiš 7 pa 10 let, da spoh pogruntaš, če si res za to. Pač se to sem hotel reči, ne. Jaz se lih s tem to lažem, da, da se že nekaj časta ukvarjam s tem, pa v bistvu ni še nič bilo pametnega od tega. Koliko časa se ukvarjaš? Koliko je, ne, 3 leta. 3 leta. Ali, no, sej. Ali pa 4. Kaj, Louis C.K., koliko se reka? Sem ne, sem to je čisto tako, jaz se ukvarjam s tem kot hobi, ja, veš, ne. Ja. Pa v bistvu premalo časa vlagam to, ne. Če greš to kot hobi, je ful težko po uskladiti z vsem drugim. Ja. To je ena teorija v dostih, od Seinfelda tudi, da če imaš plan B, boš plan B delo zato, ker je lažji. Ja. Ker se ti ni treba, tle se moraš vsem odpovedati. Tukaj se pa strinjam. Pa ful moraš imeti, že za pisanje šalno se me zdi, da moraš imeti ful strok moraš biti sam do sebe. Da se moraš res prisilit, spisati, da, da če ne sam izgovori iščeš. Pa spremljati, pa tudi moraš... Če se družiš z ljudmi, ki se smeješ, ne boš avtomatsko bolj smešen. No. Ker, ker začneš, ko ti gre ideje naprej pa nazaj, veš. In zmer nekaj novega sprobaš. Pa vidiš, ideje te pripelje čez nekaj drugim, ki si mislil, da te bo. Kjer se vam zdi indikator, to je mene ful zanimalo, kjer je ta indikator, ki ti pove, da se mogoče za stand-up? Kaj, da si v družbi smešen? Osamljen. Ali... da si osamljen, pa da imaš... Caj, ne. Usamljaj se drugačka dobro. Ja, ker vse dobro. Perverzije to, pomisliš, si družbi... ker so smešne na stand-upu. Ne sam to, sem, če si ti... Če ti itak, to je obrabni mehanizem, bolj kaj ne. Ja. Nekaj je bilo narobe. Noben od nas ne prihaja iz čisto normalne familije. Ne, definitivno ne. Ker ne može. Se to sloh noben ne prihaja iz normalne familije. To vem, ampak... No, jaz poznam par ljudi... Ja, ne, tukaj se popolnoma strinjam, ker poznam par ljudi, ko so imeli vso ljubezen staršev, daleč od komedije, glih to, ja. Sicer so srečni v življenju, ne rečem, da niso, ampak ne znajo biti smešni. So... Mi da smo bila na arhitekturi. Oba. Ja. Ja. In jaz sem tam, kakor sem jaz tam observaciji naredil, večina ljudi tam prihaja iz dobrih familij. Ja. Najbolj dolgočasni ljudje, kar jih lahko fucking spoznaš. Ja, ja, ja. Arhitekti so in arhitektinje, naj, edine, kar te tam razveseli, je en gay model, ki pride v roza, maj si brez hlač, sem pa tja na faksa, ne. To je edina stvar, ki je zabavna. Vse so fucking monotoni in zagledani vse, sami v sebe in to je to. In jih prav vidiš, ne se imajo ali arhitekte starše, ali neke, ki gre iz, ta dolgčas iz generacije v generacije. Pizda ta telefon, pur, ki ti ga bom za... Ja. A bi kjer odvajal bil porno igralec? Jaz bi bil. Ampak tako, ne, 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 zdaj samo ono, jo, fuku bi pičke. Razmisel vse vidike, ne, se pravi, da si tam pred kamero, trd ga moš imeti pred kamero. Pride... Si imaš one, kva so že, Flafferi. To, ja. Koga? To te nič na nuca. Kakšen flafer? Ne. Flafer so modeli, ki tega drka ime temo, ko zakaš. Mislim, zakaj bi bil model? Tega jaz vse imaš tudi ženskem. A modeli so? Ja... Ne, po mojem ni prav tako. Flafer je lahko samo moški. Logično boš rekel, no. Da je eno žensko mene. Ampak, by the way... Največ, a si ga pa sam, kaj je to? Največ cash je v gay pornih. Vem, vem. Zato so veliko moški. Imaš modele, ki so gay for pay. Ja. Sam pač stisne ritmice in upa na neke božga. Ja, lej, taka industrija, tle si profesionalc. Tak da, imaš karijera možna, če češ. Ja. Bucket list, pred umreš. Ja. Bi bil porno igralec. Ja, kje si zmišljam? Se te snemaj od obraza dol. A ja. Ja. Jaz bi lahko bil mogoče edin v teh erotičnih, ki se fulupčkaš. Ne moram. A v soft, teh rač ne pokažejo. Ne, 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 valjda lahko pokažejo, to me boli džoko, ampak... On bi se sam košoval. Jaz bi bil... Izjemno bi mogel biti tam romantičen, zuno, da... Ti bi mogel unik biti, ki je food fetish, pač. Ne, ne, fuj, zakaj bi ti zdal usta? Zato, ko se ti ful smejo. Ne, je to najbolj ga... Ti daješ noge v druge. Ti bi une kvazi homemade porniče snemal. Lahko se zmenimo? Lahko se zmenimo, purki. Kaj, jaz ne bi mogel biti. Čeprav, ko sem bil mehen, ko sem to videl... Meni je bila želja tako. Ja, itak, ko prviš vidiš, je ono... O, jaz bom to delal. In... Sem pa razmišljaš pred kamero, stari, un ti, a veš, kaj te, tako, ful je zraven in ti uno, preveč je gužve na pa setem. Pa ni sam to problem, pač. Kaj ti eni govorijo, ko moraš to delati. Ja,
Ja, producenta imaš v bistvu zdravo. Ne, ne uživaš. Ne uživaš, zdravo, definitivno. Ne. Ti... Edin, če erotičen, ker ti po mojem postiva malo več praca, pa malo več vseg na tega kontakta. Ma ne vem, lega, to si itak pozicije, ki... A veš, zakaj ima itak vil, ki tiče oporni že v bistvu? Okay. Ker je treba posneti penetracije, ne, ker... Če ni res masivno... To mi je dobro, kako si zanalizira to. Ne, poslušal sem, ki jih snemam. A ja, vrno. Ki jih snema, ne, ki jih snemam. Ker ti ne vidiš, če je normalno tič, pač pre, ven pa net, ampak ne vidiš tega motiona, ne, ne ja. Vidiš tiste dolžine, ki gre net pa ven, ne. In mora biti velik sam zaradi vizualnosti, ker noben si ga ne more drkati na to, da ste full skup. Mora jeti ven pa net, pa ven. Treba je videti the shaft. Ja, the ja. Shaft, to sem mislil besede. The shaft! Shaft je treba videti. Wow, čudni pogovori ob enih zjutri v kleti sredi Ljubljane. Je valjda, bo čudni pogovori ob enih zjutri. Malo Twilight Zone. Mene najhujše, manj stari, kaj najdeš. To zdaj verem, jaz toš. Ja, Twilight Zone. Ja. Ne, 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 Twilight pa Twilight Zone je zelo različno. Ne, ne, Twilight berem. Zakaj bi to bral? Ful kit. Ker še nisem bral tega. A res? Drugač nadelevan kot Twilight Zone. A ja, Zone. Zdaj predlagam, to je tako malo čudni filmčki, čudne stvari se ljudem dogajajo in pa kako bi se obnašal. Teh momentih, ampak povej Twilight, kako zakaj berem zdi? Twilight? Zato, ker načeloma to je en žanr fantastike, no. Fantastike? Mislim, fantastike, kot nadnaravne bitja, no, to, no. Pusmo, a nisem ta knjiga napisana tako ful erotična, cheesy ass, ljubezenska zgodba? Niti ne. A ni? Ne. Tako sem jaz predstavil, nisem bral, ne bom sodil. Najstniška drama, bistvo je, no. V bistvu je gej romance. Med... Vampirje, najstniška drama, bistvo je, no. Aha. Tako. In ti si najstnik. Pač, to je moj žanr, no. Najslabše nadelevanke, ki ste jih gledali. Pač, jaz ful rad gledam te teenage drame, no. V bistvu tako, serije, ne, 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 guilty pleasure nadelevanke, ki ste jih gledali. Guilty pleasure, ali lahko karkoli na televiziji. Guilty pleasure pomeni, da je ena nadelevanka, ki po javnem mnenju ni najboljša, ampak ti uživaš na njej. Malo ti je bedno priznati, da uživaš v njej. Pizda. Ko sem bil majhen, je bilo uno, Seven Heaven mi je bilo cool. Jaz sem isto yes, kaj, da Seven Heaven. Heaven. Kaj je bil Simon, pa Matthew, pa... Pa ful so bil, ful je bilo, ja. Jaz se ne spomnim. Ful je bilo cool meni, tako kaj je bil v bistvu župnik fotor. To, že to mi je bilo cool gledati. Meni je bilo to najbolj cheesy, najbolj moralno, whatever nadelevanka. Pa za vsako stvar so skomplicirali. Ta model je pedofil. A resno? Ja. Genialno. Lik zdaj je pršlo ven. Ta model, ta... res... Se je uskladil s svojo vlogo, duhovnik in pedofil, kdo bi si mislil. Ja, fuko je, tako pa Bill Cosby, ki je rapist na koncu. Wow. To me je prezadil, jaz sem ga celo otroštvo gledal, stari. Sicer na nemškom programu in sem mislil, da je Nemc, ampak ful cajta. Črnc Nemca. Wow, racist. Dobar, no, dobar, no. Ja, vem, kaj misliš. Ful, jaz pa nisem vedel, da se te nadaljevanke, ki sem jaz otroštvo gledal iz Amerike. Se pravi, una sinhronizacija, ki jo Nemci naredijo, te je prepričala. Ful, v glasi. Očala vidim, da je rabeš. Prvič videl Bill Cosby, govoriti v angliščem, no, ta njegov glas se ne ujema z obrazom. Original glas njegov. Ne paše. Kaj ti kuriš? Če se navadiš na nemške nadaljevanke. Je, to, ko sem šel jaz, ko sem prvič v Avstriji, pri Prince Belera gledal. Ko so isto sinhronizirali v nemščini. Ampak ne more vajo zavesta... Če sem bil otrok! Ne, ne! Pa, a si bil glup otrok? Ne, meni je bil glupo. Sem imel ameriških programov, pizda. Kaj sem pa jaz svedo? Da Brooklyn ni v Berlinu. Zdaj, me he... Cepo, kje je bil Cosby živel? Kjerkoli je živel? Ne, meni je bil čud... Tako da sem reče, meni je bil čuden, ko sem gledal Prince Belera v nemščini. Je bilo čuden, ker sem pač originalno že gledal, nekje je bilo na kanalu, ali kje je bilo. A znaš nemško? Ja. Ne povej, kaj je seksi v nemščini. Kaj, ne povem seksi v nemščini. Povej... Ich liebe dich, meine Schatzi. Ne, na robe se sklanil, ich liebe dich, meine Schatzi. No, vidiš, zna nemško. Daj me en stavk povej. Nek seksi stavk mi povej. Tvoji... Če sem spomnil prevoda, zato ker ful cajta že nisi nemško govoril. Tvoje oči so kot jutrni, kot vzhod sonca, ne vem. Kot češnji. Aha, deine Augen sind wie der Sonnenaufgang. Ne, a ja, Aufgang. Ja, ja. Yeah, yeah. Da še enkrat. Deine Sonnen sind so wie der Sonnenaufgang.
Moje ime je bilo Gašper, na moji desni je bil Marko. Na moji levi pa Burki. Lepo se imejte, pa se vidimo drugič. Čau. Ajde. To je to. Boljš ne bo. Boljš ne bo. Gremo, gasa, kuči. Spoh nismo snemali.